Damjan, dobro ste se otirali na čela Šanu, vendar pa proti tako razpoloženem momentu danes ni bilo pravih možnosti. Ja, verjetno je to med drugim posledica naše slabe obrambe, to je zopet posledica ali utrujenosti. Ritma korak sreda, ali pa neresne obrambe. Boje je krivo, ampak mi smo zelo slabo odprli tekmo, dovolili nas protniku da se razigrajem in potem bilo dosti težje priti zraven. Potem nimamo Drvića že cel mesec, nastavno ne funkcionira, ne more narediti čisto nič. Štejemo odličan med za oktobar, da ti točka se zamenuli, naš kriminal, organizacija napada. Prihajamo do poraza proti Laškim, ki je sicer tako je drugače papir i boljša ekipa od nas. Na vseh pogledih finančnih, igravskih, logističnih. To je slab izgovor za ta poraz. Nismo zadovoljni kako smo danas igrali. Sem pa zadovoljen z skorom 7-4 po 11 krogih. To je neki optimalno pa celo optimističan plan. Držimo se tretjega, četvrtega mesta u vodi Ligu za prvaka. Imamo slabe tri tedne prosto. Mislim, da vam sedam tekme. Američan kaj je domov, sad tako Hrvati, tudi domaći budu prosti. Do ponedjeljka, oziroma torka, odvisno dvorane. Na to smo spravili k delu, morali popraviti obrambu in pred neke pomene tekme, ki sledi u januarju, na to 14. Slovan gosteje, na to vjerojatno najpomembnejša Maribor doma 21. počakati u dobri formi in recimo s tema dvema zmagama bi zelo blizu Lige za prvaka. Na sportnom primjeru se vam poborili zadnjeg tjedna. Je morda letošnja sezona oziroma so ti Američani kaj drugačni, kot je bilo lani, namreč po novem letu ste ostali brez prvega organizatora igre in takrat je tudi ekipa Šentjurja padla v igri. No, ne bi zdaj postavljal pravil. Ben Harmason je lani po prihodu iz Združenih držav, igra prvo tekmo pravo na Kodeljevem in Nemčan je dao 28%. Upam, da bo ta Rembert in Travis tudi tako formi. Imamo dovolj časa, četrtek 29. gramo prvotsko tekmo proti Vasuplju, potem tudi v petek 6. januarja proti Zaboku in bomo čez te tekme poskušali predvsem popraviti obrambo in tudi organizacijo napada. In še enkrat ponavljam, kljub temu, da smo vsi normalno s takim porazom nezadovoljni, ostaja vseeno zadovoljstvo zaradi 15 tekem in skoraj 7-4 in mislim, da tudi več ni bilo realno. Ker smo ob koncu leta, morda še kakšno vaše sporočilo s Janim navijačem Šentjurja? Vsem bi želel srečno novo leto, pa tudi nam, da se uvrstimo v Ligo za prvaka in potem tudi skupaj z navijačem uživamo v Ligi 6.